spodnjim primerom bomo prikazali, kako predvajati fotografije in videoposnetke iz kartice SD. Izberite domeno multimedijski sistem, funkcijo fotografije in nato želeni vir, na primer kartica SD. Dostopate lahko do fotografij shranjenih na vaši kartici SD. Enako storite tudi s funkcijo za videoposnetke. Dostopate lahko do videoposnetkov shranjenih na vaši kartici SD.